Knjižnico Bena Zupančiča sta obiskala Dušane Nova in Vanja Ostrc. Predstavila sta knjigo Ekvorna in Ivana, ki je pri založbi Primus izšla v dveh delih. V srednji vlogi v domišljijskem romanu sta pripadli boginji Ekvorni in slikarki Ivani Kobilci. Ekvorna je bila predrimska boginja Ljubljane in Barja, njen kult pa se je ohranil tudi za časa rimske Emone. Ko sem bral te arheološke zapise, ki so arheologinja, zlasti doktor, profesor, doktor Marjeta Šašelj-Kos, sem videl, kako pomembno simboliko ima in da je pomembno po 2000 letih, da se obudi njeno simboliko, ne kult, ne, to je treba poudariti, zanimamo namena tega. Njena simbolika je pa tako veličastna, da pravzaprav spodbuja tisto, kar je najbolj človeško v nas in da se razvija pravično sodelovanje. Spomin na Ekvorno so v Ljubljani obudili lani, ko so na pobudo Dušana Enove na Galusovem obrežju odkrili njen kip. Skulptura je odlitek v bron pokojnega kiparja Frančiška Smrduja, ki je bil po rodu Postojnčan. Delo je sicer znano tudi pod imenom ležeča z girlando oziroma boginja pomladi. Mavčni odlitek tega kipa hrani Narodna galerija. In to je simbolika neskončnosti, preplet, venca in rok, sem jaz to opazil, ta simbol večne ljubezni in to pomeni, da če hočemo ta arhetip, simboliko pravičnega sodelovanja širiti in krepiti v človeštvu, ker to nekako jaz vidim, da to je smisel evolucije človeka, psihosocialne evolucije, treba verjeti v to, se pravi, najdeti najprej v sebi, vir ljubezni in potem pa širiti navzven, se pravi, da najdeš v sebi srečo. To jaz tudi pacijentom, ki največ delujem kot psiholog kliničnem centru, ima največ zdaj bolnikov po srčnem infarktu. In to je, jaz rečem, srce, to je center telesne duše in tukaj se mora začeti za sebe poskrbeti najprej, potem pa za druge. Roman je zasnovan kot fantazijska pripoved, v njem pa nastopajo tudi znane osebnosti. Smo imeli gostjo, ki je prebrala, 16-letnica, in rekla, da je odlično za branje tudi mladim, je napeto, se dogaja, ker je podobno Harryju Potterju, ampak ni isto, je drugačne in se mi zdi, ker upleta noter tudi znane osebnosti Ivano Kobilca. Ona na osnovi se vidi tudi na platnici, njena slika, ki je na ljubljanskem magistratu in ko sem jaz to videl sliko, sem dobil to asociacijo. Ona je naslikala Ekvorno. Dušana Enova je razmišljanje o Ekvorni napeljalo tudi k razmisleku o položaju Postojne v simbolnem razumevanju vode. Ekvorna v najglobjem bistvu je boginja vode, se reče, se pravi, voda je življenje in njenem imenu Aekvor, to pomeni vodna gladina ali pa celo morje. Samo nikoli arheologi, etimologi niso razmišljali, kje je, to je nemogoče morje, ker tle nikjer morje, razen da je bilo veliko jezero, ko je zdaj Ljubljansko barje. Ampak poglejte, Postojna je center Evrope in lahko rečem tudi sveta, kar se tiče te simbolike vode, ker pri vas od spodaj vaša pivka se razdeli, glavni del gre potem preko reke Rak, pa Unica, nekaj pa Ljubljanica in gre Ljubljanica naprej v Črno morje. Del vode od spodi, pravnica, gre pa proti Vipavi, Timavu in potem Soči. In pazite, to je potem poveže na simboličnem nivoju. Ali pa rečemo, voda tudi ima zmožnost, da prenaša informacijo. To veste, homeopatija in te stvari. Ne vemo, kaj je vse to, ampak na simboličnem nivoju smo vsi povezani, Slovenija in Evropa in koncu tudi cel svet. Tako da, evo, Postojna dvakrat zaslužna. Bravo, Postojna. Avtorja knjige Ekvorna in Ivana vabita k branju. Napovedujeta pa tudi nadaljevanje romana.